Pred drugo dirko današnjega tekmovalnega dne smo pokrovitelj Semenarna Ljubljana, delniška družba Autostart za 3 do 14 letne slovenske kasače z zaslužkom do 1000 evrov. Za kasače brez zmage, 2100 metrov je pred njimi, poglejmo štartne pozicije. Prva vrsta, ena Very Important, dve Fitsko, AS3 Missy, 4 Lady D, 5 Lady Way, 6 Farnas in 7 Donata DŽ. V prvi vrsti, v drugi vrsti pa osmica Loris M, 9 Francisco in 10 Anubis. Tile se bodo pomerili in nekdo od teh desetih bo tudi prišel do prve zmage v karieri. 2100 metrov pa štart dan, poglejmo, kdo je dobro poštartal. Vsekakor zopet odlično Lady D z Milano Muroto, po zunani strani pa Farnas z Davorom Filipičem, to sta vodeča dva, potem pa Lady V z Danielom Hericom, v drugi vrsti pridružuje se Donata DŽ z Žarkom Debelakom, tam v drugem paru, vodeča pa še zmeraj Lady D in pa Farnas, vodeča dvojica, potem na tretje mesto sedaj že Donata DŽ, ki ima nekaj prednosti pred Lady Way, ki je padla takole sedaj na četrto mesto oziroma izgubila tretje mesto. V vodstvu ni nikakršnih sprememb, v ozadju pa ostali iščejo priključek. V vodstvu Lady D z Milano Muroto, s družbo dela Farnas z Davorinom Filipičem, vse bližje pa tudi ostali, predvsem zopet je priključila Lady Way in tudi Donata DŽ. V drugem paru ostali povsem blizu, tu je že Fitsko z Mojco Nushol, tam v tretjem paru v ozadju in tudi Very Important z Jožetom Sagajem mlajšim dela družbo. Kakšen bo informativni čas prvega kilometra? Na njem smo. 21 nič, prvi 1000 metrov in napadel je Žarko Debelak z Donato DŽ. Ne vem, če bosta to dopustila tako Lady D z Milano Muroto in tudi Farnas z Davorinom Filipičem, težave za Franciska v ozadju in nič sprememb zaenkrat, še zmeraj v vodstvu številka 9. Francisco diskvalifikacija, številka 9 Francisco diskvalifikacija, v vodstvu ni sprememb, še zmeraj enem ob drugem kasata Lady D in Farnas, ali je Farnas sedaj napadel, se kaže, da se takole Farnas prebija v vodstvo, tako je Farnas z Davorinom Filipičem prevzema vodstvo in to z veliko prednostjo, kje so ostali, ja, v lov za njim pa se podaja Very Important z Jožetom Sagajem mlajšim. Čudovit manever, na tretje mesto se prebija Fitsko z Mojco Nushol, v vodstvo pa Farnas. Lepo prednost sta naredila v tistem manevru Davor in Filipič in Farnas, ki je letos že iztekal eno drugo mesto na dirka v Ljutomeru 26. junija. Ali bo dovolj prednosti? Vse kaže, da. Farnas ne kaže znakov popuščanja in Farnas zmaguje prvo dirko karijere z Davorinom Filipičem. Kdo bo drugi? Fitsko! Fitsko z Mojco Nushol, potem Very Important z Jožetom Sagajem mlajšim, na četrtem mestu Lady Way z Danielem Hericem.